S postom muslimani pokažejo spoštovanje do vere. Otrokom, pa tudi starejšim, bolnim ter nosečim in doječim materam pa se ni treba postiti. Jaz se postim od svojega 10. leta. V svojem zgodnjem otroštvu sem gledal, kako se postijo moji starši in stari starši. Ker Adnan sprva še ni bil dovolj močan, da bi zmogel ves dan brez hrane in pijače, so mu starši post, kot pravi sam, zašili. Postil sem se do poldneva, nato mi je mama na skrivaj pripravila prigrizek, potem pa mi je post zašila do zahoda sonca. Tako sem vzljubil post in vsako leto komaj čakal, da pride Ramazan, da bi se lahko postil. Ob sončnem zahodu muslimani skupaj s prijatelji in družino užijejo hranljivo večerjo. Večerja ob koncu posta se imenuje iftar in ima poseben značaj, saj verujemo, da je to blagoslovljen čas, v katerem nam vzvišeni Bog izpolnjuje želje. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. V mesecu Ramazanu muslimani veliko molijo, se družijo in berejo Koran. Jaz ga še posebej rad recitiram in se učim določenih poglavij tudi na pamet. Žalosti me dejstvo, da ta Ramazan zaradi epidemije koronavirusa ne bomo mogli organizirati večerji ob koncu posta in nočnih molitev v prostorih naše skupnosti. Post bo trajal do sončnega zahoda 23. maja. Takrat se muslimani zahvalijo Allahu, da so se lahko uspešno postili in preživeli Ramazan, ter se veselijo Bajrama, praznovanja, ki traja 3 dni.